Pozdravljeni v podkastu iz Centra Gol. Oddaja namenjena vsem, ki želite nogomet spoznati poglobljeno in strokovno. Igor Inace bo v center postavljala goste z področja nogometa in športa nasploh. Najbolj razširjena igra na svetu je veliko več kot le zmaga in poraz. Vabljeni, da z nama spoznate vse, kar nogomet ponuja. V primeru, da so vam oddaje všeč, vas vabimo, da našečkate in sledite na vseh pomembnih podcast platformah, kot so Spotify, Deezer, Google Cast, Apple Podcast, TuneIn ter na ostalih pretočnih vsebinah, ki jih še dodajemo. Najdete nas tudi na Facebooku, YouTubeu, kjer bomo veseli vaših všečkov in vas vabimo, da ste naši sledilci. S tem boste na tekočem z novimi oddajami in dogodki, ob tem pa nam boste pomagali, da bo oddaja še boljša v prihodnji. Vaši všečki in število sledilcev je za nas ključno. Hvala vsem, ki nas sledite in nas še boste. Zdravo, Nace. Zdravo, Igor, spet. Nov teden, smo na okrog, ne? Smo. In nov center naše oddaje, nekoč bolj ofenzivni igralec, danes malo bolj defenzivni igralec. Zdravo, Uroš. Živjo, pozdravljena oba. Uroš, zdravo. Z nami je Uroš Korun, trenutno član nogometnega kluba Olimpija, Green Dragons ti sedijo na vratu ves čas, ne? Moram reči, da je res, je dost prošen za drese, za te stvari. Sicer jih je malo manj na tribuni, zaradi vseh omejitev, verjetno tudi malo, ampak kar se pa tiče povpraševanja po teh dresih, pa tega je pa res veliko. Ok, na Olimpijo bomo prišli mi malo kasnej, tako ko smo se že pogovarjali, kot vedno se pogovorimo malo pred tem, bi mi... Se danes mogoče malo več pogovarjajo o tem začetkih nogometa. Sicer si ti v unih zrelih letih ne, na rutini, na izkušnjah še vedno dober pripravljen, ampak tvoje začetki so bili zelo, zelo zanimivi. Ne. Kje si ti štartal z nogometom? Tako zelo nahiter, da pridemo do nogometnega kluba Celje, kjer se je večina stvari te pol dogajala. Ne? Ja, res je. Jaz začel sem v bistvu v Žalcu, kjer sem v bistvu igral še kot res mali, še neregistriran igralec. Potem sem šel na Vransko, na kar je pa po parih letih sem nadaljeval Simer šampionov oziroma pri Jani Užilniku in potem seveda povezanim s Celjem in tako se je potem začel nek resen nogomet. Ti si ravno tisto obdobje, ko si mlajše generacije še igral pri šampionu, ko je bilo to možno, da je znotraj kluba bila druga nogometna šola. No? Potem, ko si pa ti prešel v kadete, pa ravno tisto obdobje potem nastalo, ko sta se ta dva kluba ločila. Drži tako, ne? Tako je bilo, ja. Zdaj nekako je potem malo bolj perspektivni, če lahko tega rečem, smo potem odšli v Celje in nekako takrat potem to začel z NK Celjem, prej je bil to pri Jani Ožilniku, potem to povezano in takrat se je to, mislim, da pri kadetih, tako kot se je rekel, to začel, ja. Ja, potem je prišla tudi sprememba, kar se tiče samega licenciranja prve lige, se pravi, so morali imeti klubi urejene, celotne pogone, to je pač vedno strani UEFA, tako da sta nastala pač dva kluba, ker se šefi niso mogli zenotiti. Po eni strani dober, ker se je zajemal malo več igralcev v tem celjskem bazenu, po drugi strani pa včasih malo slabši, ker se ni mogla vsa kvaliteta zbrati na ene mesto. No? Čeprav tudi tu zdaj vemo, da ne, so obdobja, ko se delujejo malo bolj, malo manj. Ja, jaz mislim, da je še vedno podobna situacija, kot je bila takrat. Nekako so povezani, niso povezani, potem eni malo bolj pri Simerju, eni pri Celju in nekako, tako si rekel, no, se ne morajo najditi v nekem skupnem jeziku, da bi nekako vsi skupaj lahko zaigrali po najboljših močeh. Ok, Nace, se sam smej zelo za enkrat, če. Preveliko mesto za en sam klub. res. Zagotovo je, dosti otrok, tudi takrat te otroške nogometne šole so dosti otrok privabljale, ne, s tem, da bi bilo smiselno imeti sodelovanje na vseh ravneh, no, tako bi po moje več igralcev lahko
izplavalo ven kasneje tudi v neke dobre nogometaše. Zdaj pač jaz Uroša dobro poznam, ker sva sicer na Davč sodelovala, direkt tvoj trener nisem bil nikoli, ne, ampak sva bila pa skupaj kar nekaj let v klubu. Zelo pomembno je pač, vsi vemo, ko se pogovarjamo o tej biološki starosti, ne, ko vidimo, da je nekdo pri 14-ih zgleda, kot da je 19, ne, vsi se spomnimo, ne, Lotriča, kak je zgledal, ko tudi dobro poznamo, ko je per U13 je že priv, ne. Danes pa ne izstopa po neki Glih fiziki kontra. Ravno na terenu. Ne. Ostal je tam. Ampak je prav zanimivo, no, ker Uroš, ti si bil tudi eden tistih, ki so mal prehitevali fizično svoje vrstnike, ne. Ja, res je, ne, ko se ti nekako malo izstopaš fizično, potem tudi mogoče malo manj individualno delaš, ker pač vidiš, da imaš neko prednost že v štartu. To se spomnim, vedno smo imeli probleme proti Rudar Velenju, ker so res bili tam veliki fanti v ekipi in tudi sam veš, kako je to bilo. Na začetku sigurno, predispozicije so zelo pomembne, ampak seveda brez nekega dela ti tudi to ne pomaga. Veš, kaj je zanimivo zdaj, ko si rekel proti Rudarju. Mi, ko smo v Rudarju igrali, smo vedno kontra vidi slika, veš, ja, proti tem celju, tam so same mašine, pa ja. ne nehajo laufati, veš, ima, ja, sam, ja, teče, ja. Skoč, sam teče, skoč, sam teče. Rudar bolj tehnično, kao, veš, ono, malo. Balkan Brazil, ne. Ulica, ja, ulica. En druge smo se bali, očitno. Ja, očitno, ja. Očitno. Čeprav mislim, da je bilo vam huviš prit na velensko umetno travo, tja notri v ono kletko. Sigurno, v ne kletki nikoli ni bilo enostavno igrati, to se potrebno. Pa naposlušal si se z tribune, a ne? Ja, slišal si vsak komentar, mislim, da to je še zdaj v prvi ligi. Mislim, da res, ko ni dost gledalcev in sliši vsak komentar, negativno, pozitivno, tak da... Si ne smeš srcu imati preveč. Ok. Tako. Mi smo se pogovarjali že prej, da zapeljamo zadevo, nekako ti si bil, lahko skoraj rečemo, en projekt takrat nogometnega kluba Celje, zdaj, en tistih igralcev, ki se ga v določenem obdobju forsira zaradi tega, da se mu omogoči hitrejši razvoj in vse ostalo in si že kot kadet igral za mladinsko ekipo. Res je, mislim, da takrat ti je tudi po nekem spletu okoliščin je prišlo do tega, da sem jaz takrat malo prej zaigral za mladince. Takrat je bil Primož Jelen, moj trener v kadetih in je potem neka moja, lahko bi rekel, napaka, zdaj, ko gledam za nazaj, neka neumnost, zaradi katere bi skoraj zaključil igranje v Celju. Ampak so me potem, če so moje informacije pravilne, Marjan Pušnik kot vodja ŠNC-ja nekako predstavil k mladincem in potem se mi je v bistvu od takrat poklopilo na dosti stvari. Kot ekipa mladinska takrat smo bili zelo dobra atmosfera, res ena super generacija, tako da smo tudi dosti uspešno igrali. Pa koliko se ti spomneš zdaj vsega tega, ne? Mislim, jaz sem nek ženac tu rekel, ne, da kako stvar bo malo prišparo, ne. Ta občutek, da si ti tok varen, ker veš, ne glede na to, da si ti mlajši, ne vem, koliko je to zgledalo v garderobo, se je to prišlo, pa je reklo, fantje, Uroš je tu safe, on bo igral, on ne glede na vse ostalo, ali je bilo to tako malo nek tih dogovor, da boš ti igral za starejše in da imaš neko varno minutažo tam noter? Pa lahko ti jaz iskreno povem, da jaz se nikoli nisem počutil nekaj varnega. Niti pri kadetih, potem pri mladincih na začetku sploh ne. Zdaj tudi nisem občutil takrat, kot da bi bil jaz nek projekt. Potem, ok, z leti se je seveda to pokazalo, da je tema bilo tako, ampak jaz sem treniral, vredno sem treniral, res dal vsak trening vse od sebe in nekako ni bilo, vse z moje strani ni bilo čutiti, no, da sem jaz nekako privilegiran oziroma kakorkoli drugač gledan iz strani trenerjev. Ampak ja, zdaj, ko gledam za nazaj, res mogoče bo tako. Če, a ti kot tak igralci pol bolj doživljalo to na tak način, ok, zdaj sem gor, a zdaj mi vsak trening težite, kako moram to, pa kaj moram teči, pa da moram več, pa da si pol čutil, mogoče ta pritisk bolj v smislu, da te nekdo skoraj šikanira,
na mest, da bi ti občutil, ej, z mano se ukvarjajo, ker hočejo, da sem boljši? Sigurno na začetku sem imel občutek, ko da mi hočejo slabo, da nič ne, v bistvu, da nič ne znam, da vedno me popravljajo, da nisem občutil nekak, da bi jaz s te strani pač mi hotel dobro. To sigurno, tudi zaradi tega mogoče vse skupaj, jaz nisem dobil občutka, da bi bil varen. Ampak zdaj, tako sem rekel že neparkrat, ko gledam za nazaj, jaz, zdaj, ko si starejši igral, seveda drugače razmišljaš, veš, kaj je bilo na robe, kaj je bilo v redu, tako da, ja. Če ti povej, kjer so največje bedrije, ko si jih takrat delal, dej? Ker pa tam jaz se za eno vprašal, če vela, ne, veš. Bolj, ja. Da je sam poveš, kot da Igor. Ja, le, jaz mislim, da največja bedrija je bila glih ta, zaradi katere je potem prišel do tega, da sem jaz prestopil k mladincem. Šlo se pa v bistvu o tem, da sem moj oče je takrat igral za NK Vransko, katerega član je bil tudi Priboš Jelen, v bistvu moj trener. Enkrat sem jaz pač odšel z njimi na tekmo, nekje proti Mariboru, in jih je bilo samo 10. Nekako je prišla ideja, da en fali, jaz seveda sem bil pripravljen, so me nekako šverca takrat pod ime, ne vem koga, sem odigral lepo tekmo, normalno, ampak seveda Primož pač ima tam prijatelja, on je z Vranskega, tako da se je to razvedlo naslednji dan, jaz prijem na trening in seveda cirkus, kaos, kaj si grem in takrat pa je bilo dost sporen dogodek. Mislim, da je to en večjih neumnosti iz moje strani. No, ker to sem dehotel vprašal, če to drži, ne, veš, ker verjetno iz tega ven potem pride veliko ostalih zadev, ne, zdaj, da se, ne vem, v soboto igra mali nogomet, pa da se hodi na turnerje pred tekmami, pa noben, vsi upajo, da ne vem, ne bo nedelo tekma, da bo le v soboto, ko v soboto so te malo nogometni turnerji in se pol nabija cele dneve tam, pa itak vemo, petek, sobota, so odprte bari in pač diskoteke. Ne, kar se diskoteke tega tiče, jaz vse na začetku ni bilo teh problemov. Je bil bolj problem to mali nogomet, igranje vse posotle, res, kjer je bila možno, sem jaz igral. Imel sem to smolo, da je bil pač Primož iz istih koncov in seveda to se je razvedlo. Naslednji dan je vse vedel, tako da jaz mislim, da kar se pa teh zabav tiče, pa res, do nekega mladinskega staža se z moje strani nula. Vidim, da imata tak pestro zgodovino s Primožjem. Ja, res, mislim, zdaj po tem dogodku ga res že dolgo nisem videl, tako da, ampak ja, takrat iz moje strani je bil pač način, na katerega je potem on me hotel odstraniti. Sem jaz, seveda, kot mlajši igralec, jaz nekako mislil, da bo vse skupaj malo najlepš, glede na to, da smo bili res iz istega kraja, da me je brez opozorila odstranil z ekipe in nekako hotel na nek način tudi odstraniti iz Celja. Edino to sem takrat mu zameril, ampak dobro, to je zdaj že toliko časa nazaj, da seveda se to sam spominja. Se pravi, zanimivo, ti si v bistvu iz tega dobil promotion, ne, napredovanje, če tak gledaš pa možnost. Tako. Ja, tako, jaz sem iz tega, pač kot mlajši igralec, potem igral za mladince, tudi redno igral, osvojili smo pokal, od tega pač prišel do hitreje tudi do članov in tako da v bistvu mi je... Lako si hvaležen, ne? Ja, točno to. Tako da še dober, da si šel se švercati kot kadet na člansko tekmo, kjer sploh ne bi smel igrati brez posebnega zdravniškega potrdila, ne? Ja, no vidiš, tako da v bistvu ni bila neumnost, da je bila neka pametna odločitev. Ja, načrtovana, hočeš reči, ne, to mu še Primože vprašal, ne. Tako, mislim, da se na ostrinju. Ne. Čeprav je zanimivo ta del, ko si ti rekel, ne, jaz mislim, da noben trener predstav kvalitetnega igralca ne želi spraviti iz kluba, ne. Ta občutek mi je zanimiv, je pa, hočem pa reči, pač na moje leta kot trener, ne, jaz tudi rad včasih koga tako hladim, ne, tako da se malo pajsa, ne, veš, ono, ti ga daš malo na stran, se še ne pogovarja z njim, ker prva reakcija itak veš, da se bo ta skregala, tako je, ne,
In pa ga malo pač moraš počakati, da se ene stvari predelajo, da, da se ta, ta vsa kemija po žilah malo izpari tako, ali pa se, izplahi. Da se, da se glava umiri, da pač pogledaš malo z drugih, stvari, z drugih strani. Ampak ja, jaz sem res takrat dubil občutek, no tudi mogoče neke informacije nekaterih ljudi, seveda, zdaj to je, mogoče so bile pravilne, nepravilne, to bo lahko Primož sam povedal, ampak pač ja, tak je bil. No, jaz sem bil takrat v klubu in vem, da nisi bil na, na odstrelu iz kluba, ne. Bil je, pa, bil je pa zelo, zelo prizadet, ne? Ampak to bo ta vidva rešovala v eni drugi priložnosti, verjetno. Ne? O nekem drugem podcastu, vredo. Ja, bomo skupaj vajo povabili, da, da imamo samo eno tako oddajo. Ne? Povej mi, koliko si ti v tem obdobju, rečemo, že vlagal sam v sebe, izven trenažnega procesa pa malega fuzbala? Ja, iskreno mali fuzbal je res bil en velik del, velik del, res bil sem aktivn skos. Tudi delal sem z, z takrat z Branetom, Žibretom individualno. Tako da, jaz sem nekak vse usmeril nogomet že, že od zelo, zelo mladih let. Nekak sem bil odločen, da ne glede na to, kaj se bo zgodilo čez leto, dve, da, da pač jaz nekak na nek način bom uspel da bom igral profesionalni nogomet. V glavnem niti, ni, niti enkrat nisem pomislil, da, da, da mi ne bo ratal. In, mogoče tudi zaradi tega nekega takega mišljenja ti potem se nekaka stvar bolj poklopi. Se je zanimivo, je, ko tam nam trenerjem je vedno to, ta mali nogomet pa čim manj igrat. Pa to, po, po drugi strani vsi želimo, da da se igralec razvija, da, da ima to ulico, a neko pravimo, da, da je čim več v stiku žogo in včasih ni združljivo to, pač moreš malo tudi pustiti pol, ki pa naj se razvija, če ne, če ne pri malem nogometu, kjer se lahko tudi poškoduje, pač tak je, a ne. Hotel sem da to vprašati, če si imel, ko si zdaj rekel, si vedel, si bil odločen, da boš pač kot nogometaš uspel, si imel dejansko tudi konkretne cilje postavljene, pa začrtal na malo pot, ali si sam vedel, jaz želim, želim iti ja in pač delo bom vse, pa kar bo, pa bo. Ja, takrat kot, kot nek kadet oziroma mladinc ti je vedno prvi cilj, ti je pač igrati za, za člansko ekipo. To je ta, mislim, da ta kratki cilj oziroma kratkoročni cilj. Seveda bil sem tudi reprezentant. Enkrat imaš cilj igrati za A reprezentanco, ampak to je, si še takrat se iz moje strani sem bil toliko mlad, da, da o teh nekih daljših ciljih nisem razmišljal. Pač vse, vse s, z meni so bile usmerjene pač igrati za prvo ekipo, takrat Celja in potem pač gledati leto po leto. Čuj, koliko si ti tak pol na teh malih nogometnih turnirjih in ostalih stvarih slišal to ono, ko te nekdo potrepla, pa ti si dober, ti ne rabiš? Ali pa kaj boš ti poslušal njega? Se ti je to dogajalo tako? Ne, jaz mislim, nikoli nisem slišal od nobenega kaj boš poslušal njega, to sigurno ne. Je pa seveda, ko ti igraš po teh vaših turnirjih, na, na, na vsak način nekako izstopaš in seveda si nek vaški, vaški kralj oziroma neko bi se zrazil. Vsi se trpljajo po ramenih, ampak vsi bi te imeli v ekipi, ne? Tako, vsi se borijo za tebe oziroma vsi bi te imeli v ekipi, ampak nikoli pa v cele karieri nisem dobil na sveta, da recimo ne posluša trenerja ali pa on ti hoče slabo. To pa čisto iskreno lahko vem, da se mi ni nikoli zgodil. Je to lahko sam jaz eno repliko dal. Ne? V Celju smo imeli tako en mal dogovora, da med sezono se ne mali nogomet ne igra manj. No? Ali pa ne vem, ne bi bilo, če že imaš čas v ponedeljek torka. Ne? Bliže, ko greš tekmi, manj se ga ne igra. Ne? Sam problem je, ko se ga je igralo pa celo soboto. Veš. Ja, problem je, ker so turniri glih za vikend, da veš, in je težko potem v ponedeljek torek nobeno želi igrati malega nogometa. Tak da, ni, ni bilo nikoli tako, da bi rekli tem igralcem iz mladinske šole, ej, ne smete sploh več igrati malega nogometa. Na? To tega ni bilo. Ne? Ampak smo pa poskušali usmerjati, ampak spet na drugi strani je problem, ne? Ker glavna, glavna tist, kar se dogaja, ne, pač vikend, ne? Tam sploh, se... Pa sploh v ja, teh letih. Bolj, ko rečeš, ne smeš, bolj je fajn, ne? Tak da. Ja, res, bile so res informacije. In tudi, ko podpišeš ti pogodbo profesionalno, je notri ne igrati normalnega nogometa in te stvari, ampak ti tudi, recimo, če malo spremljaš, če malo vidiš druge igralce drugih držav,
od teh velikih igralcev večina je se nekako razvijala na teh malo nogometnih turnirjih oziroma teh ligah. Zdaj, če jaz osebno tudi nisem nikoli gledal, kar se tiče poškodb, moram paziti to, da se ja ne bom poškodoval. Nekako nikoli nisem šel s to mislenjo, niti na en trening, na en tekmo, niti na en turnir malega nogometa, ker ponavadi, ko tako razmišlja, se ti na koncu še res kaj zgodi. Tako da in tudi na srečo moram potrkati. Čez celo karjero sem imel res veliko srečo, sem bil brez poškodb. Tako da... Ja, ne, sej, še enkrat, ne, jaz, vsi trenerji govorimo, da čim več igrati nogomet, ker na koncu ti nogomet je tisto, ko je ključen. Zdaj, tudi, ne vem, zdaj pred časem sem glih videl ta zapis od kao Zidan, da je izjavil, da je Davids ves čas po treningi hotel iti na ulico z tamalimi igrati, ne, bolj z otroki, ko pa z... z odraslimi, ne, za zabavo, za ono, za žur, ne. Je pa res, ne, da na teh turnirjih, ko se ti pa pol kak zagusti, pa je pa, če je kaka napeta tekma, je pa riziko teh poškod malce drugačna, pa danes je večji problem, ko vsi ugotavljamo, ne, ta menjavanje materiala ves čas, ne. Se pravi, koliko ti si enkrat na mehkem, drugič na trdem terenu, pač so posledice pol lahko malo težje za poškodbe, no. Ja, jaz se povsem strinjam, kar si zdaj povedal. Je pa tudi mogoče ena stvar, da recimo ti kot nekak, ki se srečaš s tem profesionalnim nogometom, vsak dan treniraš po nekih navodilih, dela tako levo, desno in potem, je nekak ta mali nogomet tudi odigraš res za zabavo. Se ne da, da tega velikega nogometa ne igraš za zabavo, ampak takrat si res brez pritiska, brez igraš s prijatelji. Ali bolj svobodno, pa kreativno. Tako in res daš nek... nekaj iz sebe še tako malo bolj za sprostitev in je mogoče to nek dober del, no, nogometa, ta mali nogometa. Ja, zagotovo. Tudi aktivn si bolj z svojimi idejami tu noter, ne toliko z idejami trenerja. Ne. Ja, tako, ker pač se veš, recimo ti dve trenerji date navodilo, pri tekmo more večinoma se igrati tako bi se ne igral. Ti pa mali nogometa veš, da pač odigraš... greš levo, desno, posodci sproščen in... Več rešitev imaš pol, ko prideš na velik fuzbol. Tako, in to mi je bolj odgovarjalo, nisem imel trenerja, da mi govori, kako je treba in to mi je odgovarjalo. A še zdaj enako, ali... Ne, z leti se je to spremenil. Zdaj pa sam varnost, ne, sam povete mi, kaj naj delam. Z leti se je velik spremenil, pa na konc, ne. Ok, ti si, se pravi, kot ta... neka zelo dober mlad igralec, ne, reprezentant mlajših kategorij, potem pričakuješ normalno posledično, da boš dobil priložnost v prvem moštvu. Ne. Zdaj, v tem obdobju cele, ko si bil kadet po mladin, se je kar ene 3 leta zapored borilo za prvaka tudi. Ne. Sicer niso ga nikoli vzeli, vedno je bilo nekaj zmanjkalo. Ampak ekipa je bila zelo kvalitetna takrat, ko si z Tigor prihajal. Ne? Ja, takrat je bila regeneracija res od Korena, Sešlarja, Beršnjaka, Breziča in teh, ko so res bili Čelikovskega, Gobca in res takrat je bila, res so se borili, so bili dosti na visokem nivoju in takrat že v bistvu prideti zraven je bil nekak uspeh. Je pa res, da ti kot si rekel, kot nek standardni igralec v teh mlajših kategorijah nekako izstopaš in potem, ko ti priješ članom, ko ne dobiš priložnosti tako, je nekako šok za igralca, seveda. In, je nekako težko sprejeti na začetku. Če te je kdo pripravo na to, da se ti zna kaj tajega tudi zgoditi? Ne. Pa zdaj, če nazaj gledaš, če bi se nekdo s tabo usedil, pa bi rekel, lej, pač iščemo minute, delali bomo tako pa tako, misliš, da bi ti to koristilo, ali da bi bilo to, da ne bi nič kaj se spremenilo v tvoje glavi, da bi še, ne vem, vse en gledal tako ono, ma kam pol jaz to delo? Pa sigurno bi mi pomagal, ker tudi zdaj gledam, vedno, ko se nekak trener osede z igralcem in mu razloži si v prvem planu, si v drugem planu, je nekako lažje za igralca. Mogoče zdaj izgledam tako, ko sem malo starejši, ampak sigurno, ko ti veš, na čem si, jaz mislim, da bi bil to samo plus, ampak takrat tudi za me ni bil problem, ko sem jaz očel na to dvojno
registracijo, šel sem igral za Dravinjo, za Zagorje. Mi ni bil nikoli problem oditi tja, ker recimo zdaj, ko tem mlajšim igralcem, ki prihajajo v prve ekipe, njim daš predlog, da bi šli na neko posojo v drugo ligo, je to takoj, kot da konc karijere. Tako, ja. In, ampak takrat jaz za sebe lahko vem res, da sem šel igrati in za Dravinjo in za vse te klube v drugi ligi z veseljem, tudi za Radar Velenje. Ker nekako, ko ti vidiš, kakva je konkurenca v tej prvi ligi, vidiš, da težko narediš ta preskok iz mladincev v članov kar preko noči. Tako da za mene takrat to ni bil noben problem. No, ker ravno zdaj, če govorimo o teh verjetno najbolj pomembnih letih, ne? Zdaj normalno pomembno je, da ti se razvijaš, da imaš čim več nekih težkih tekem, ampak na koncu, ko se zaključi ta telesni razvoj in tu od 19. do 22. leta lahko rečemo, da smo mogoče najbolj zmešani moški, ne? Rečemo, da se prereže do konca nekako v ta popkovina od doma, ponovat se pa že imamo zdaj vsi svoje avtomobile, ni neke večje kontrole več, da je prihajaš domov in tako naprej in si v tem zagonu svobode še kako punco malo bolj resno dobiš. Ne? Koliko se tebi zdi zdaj, ko za nazaj gledaš? Koliko je teh 3-4 leta do tam do enega 23. leta ključno, da igralec ustraja, ko mu nekdo pač razloži, lej, pač ne vem, imaš, ampak bo treba še kako sezono mogoče, ne vem, trete, pa kako sezono ali pa dve druge lige, da boš lahko preletel potem nazaj v prvo ligo. Koliko ti zdaj to gledaš za nazaj? E, to je izjemno pomembno, ne, ker jaz tudi s te moje generacije in 87, 86 je bilo dosti igralcev zelo perspektivnih in od takrat, ko so ta preskok od mladincev do članov, ker pač niso prišli zraven prve ekipe in so takoj pač se nehaj igrati nogomet. In ti, če takrat nisi v teh momentih, če nisi ustrajen, če nisi pripravljen nekako, iti stopničko nižje mogoče, tako kot sem rekel, da igrati za neko drugo ligo, prijeti s tekmami nekako noter, če tega nisi pripravljen narediti, boš tudi težko potem naprej nekako pripravljen za vse te vzpone in pace, ko so čez celo kariero, ko jih je ogromno. Tako da jaz osebno, kot sem že rekel, moj cel fokus je bil res enkrat igrati nekje, iti v tujino. In tudi pri teh letih sem že takrat razmišljal, da tudi če jaz grem recimo zdaj igrati v drugo ligo, mi to ne bo vzelo teh mojih nekih sanj, ki sem jih imel, da bom pač nekoč igral nek resnejši nogomet. Zanimivo, glih ta pogovor, ko si rekel, ko ga imam, sem ga jaz tudi večkrat že imel z nogometaši, ko so bili perspektivni, pa imaš neke ambicije in ravno to se zgodi, ne, pri teh letih. Še problem je danes, ker se načeloma pri teh letih že igralci prodajo, ne, in se mlajši, ko si načeloma, bolj si perspektivn, kot če se prodaš, več si vreden. In ja, so imeli ta problem, da jo, ne bom šel zdaj v tretjo ligo igrati, pa drugo ligo, pa haslat, pa nabirat, pa gor dol. Bomo pa razložiš, le, ti si zdaj star 19 ali pa 20. Eno leto odigraš v tretji ligi, eno leto ali pa dve leti odigraš v drugi ligi, si pol četrto leto v prvi ligi, še vedno si star 24 let, torej si še vedno mlad. Do vrhunca karijere imaš še 2-3 leta, ne, če tak gledaš in pač odigraj tu, pa pol greš ven. In ko mu predstaviš to perspektivo, vsi pogledajo pa rečejo, sem res, se pač sploh ni nič slabega. Ne. Ampak ravno to, kar si rekel, nimaš nobenega, ko bi ti to povedal načeloma. Ne. Ja, zdaj je pa še stvar ta, ne, seveda, vsak te mlajši igralci, že so tu menedžeri, vsak nekak cilja na neko serije, a ne vem kakšne cilje in zdaj ti, ko mu nekako potem v teh letih priješ z idejo, da mora iti v drugo ligo, se ti v tistem momentu pač poruš, tako, se ti sesuje svet in če ti v tistih momentih nisi močen, če nekako ne verjameš, da ne na to, kje boš leto dve igral, da boš nekako prišel do tega cilja, ko ga imaš, je res težko. Pa predvsem, da je to mogoče normalno, bolj ko pa to, da se ti prodaš pri 19. v tujino. Je bolj normalno, da greš ti stopničko nazaj, pa korak po korak. Tako, sigurno. No, res je bolj normalno, da greš korak nazaj. Čeprav to niti ni korak nazaj, če te gledaš iz mladinske prve lige, da greš ti v člansko drugo ligo. To ti je lahko čist normalen korak naprej, v bistvu. Ne? Sem tak se smatra. Je korak, ampak ti v glavi seveda nekako, no, ja. Če greš ti v drugo ligo, je korak nazaj. Točno to je. Se pa strinjam s tobom. Čuj,
Ali tebe to motiviralo dodatno, da si še več treniral, ali si imel kako moment one krize, ko začneš spraševati se? Ne, sigurno nisem imel tega momenta krize, res nikoli. Se pravi, to je bil sam pri kadetih, ko si za člane Vranskega igral. Dobro, takrat sem malo razmišljal. ne, res, zdaj, ko nazaj gledam, je to res bila neka dodatna motivacija, da nekako le dokažeš, da zakaj pa so me dal tja, če bom jaz dokazal, da bom nekako lahko z igrami tudi v druge lige probo izstopati in nekako prije čim prej do prve lige. Tako da sigurno je bila to dodatna motivacija. Prestal okay. si naravno selekcijo, se temu reči tudi to. Tako. Tako da, kdaj ti pol lahko rečeš za sebe, da si ti dozorel ali pa da si bil pripravljen, da igraš prvo ligo? Že tako je prvo sezono v Domžalah ali si še rabo kako sezono v Domžalah, da si ti spremenil mogoče kaj v glavi noter, ker verjetno si, ne? Ja, jaz lahko rečem, da dobro, pripravljen igrati prvo ligo mogoče že v Velenju. Oziroma že v Celju, takrat pod taktirko Slaviša Stojanovića, ko smo se borili za prvenstvo, ampak nekako, da sem jaz dozorel kot igralec, pa nekje dost pozno, pri nekakih 27 letih, zdaj ko gledam. To je bilo nekih 5-6 let kasnej, od te sezone s Slavišo Stojanovićem, tako da od takrat tudi se ne potrošiš na terenu, bolj razmišljaš z glavo, mislim, se ne potrošiš. Nekako drugače se potrošiš, prej si povsod, pa nisi nikjer, potem pa recimo tudi z manj peka si bolj koristen, več dobrih stvari narediš na terenu, tako da nek dost pozno s te strani. Pa se ti je kaj pri vaš življenju zgodilo, da se je začelo to pokrivati eno z drugim? Ja, zdaj, ko gledam za nazaj, takrat v nekem tem času se mi je rodil otrok, se mi je hčerkica Lija rodila in zdaj mogoče lahko to povezano tudi s tem, se nekako se umiriš, drugač gledaš na cel svet, na življenje, vidiš, da ni tudi samo nogomet, da je le družina nekako na prvem mestu. Je pa odgovornost verjetno drugačna postane, ne? Je pa, z druge strani se pa začne zavedati, da se nekako ne boriš sam za sebe, ne. Tako da je lahko tudi z druge strani je nek večji pritisk, ampak zdaj, gledano za nazaj, lahko rečem, da mi je to sem pomagal. Čuj, kak pa si v tistem, če smo že glih pri tem v tistem obdobju, začutil z vidika, recimo, utrujenosti pa to, ker vse je to šok, a ne? Si čutil ta vpliv tudi pol na treningih, na tekmah? Le, moram reči, da sem se, preden sem dobil otroka, najbolj bal, kak bo s tem treniranjem, pa ne spanjem, mogoče kdaj, pa če biti z otrokom čez popovdne. Ampak moram reči, da nekako dobiš res neko dodatno energijo. Tudi zdaj, ko imam dva, pa sem lahko cel popovdne z njima na igrišču, pač nisem otrojen. Nekako ti data neko energijo, res, ko to niti prej nisi vedel, da jo lahko imaš in jaz vem, recimo, zdaj dosti svoj igralcev, pa so dosti mlajši, pa naredi trening, gre domov, leži cel dan, prej naslednji dan, koliko sem zmatran. Jaz po treningu še z dvema otrokoma, pa na kolo, pa levo, pa desno, pa imam dosti več energije. Zdaj si ko Zedor. Tako. Čuj, to je še obdobje, ko si v Domžala, ne bil? In pol je se zgodila Poljska, ki je bila tako vsem en velik korak v tvoji karjeri naprej, ne? Ker je to neka druga kvaliteta lige, kot je slovenska liga. Lahko to rečemo? Ja, seveda lahko to rečemo. Je nek drug nivo, res takrat v Domžalah, to zadnje leto, sem imel res eno odlično sezono. Res eno boljših sezon v moji karjeri in nekako se je pol tudi poklopilo, da se je zgodil ta prestop v Piast. Čeprav nekako so vsi dvomili, kak bo ta moj preskok, dost pozno sem šel v bistvu star 28, če bom lahko tam igral, če dost je bilo teh vprašanj, ampak res začetek je bil super, to prvo leto smo bili, ker to je dost majhen klub za poljske razmere in smo prvo leto res bili drugi, kar je bil ekstra uspeh in ker ti imaš štart
v neki ligi dober, je potem vse skupaj dosti lažje, tudi hitreje te sprejmejo in, in nekako sem pa tudi zaradi tega lahko stal dlje. Kako je, rečemo, klub gor organiziran? Lahko govorimo o podobnem nivoju, ko imamo organizirane klube v Sloveniji, ali je to vse nivo više? Pa jaz mislim, da je nivo više. Je več ljudi v klubu. Imaš vsak, mislim, vsak človek je za eno stvar. Ni, recimo tukaj imaš enega za pet stvari. Tam je res vsak za sebe. Finančno, seveda vse je odvisno od financ. Tam pa so finančno dost močnejši in je nekako tudi pogojeno tudi s kadrom, ki ga imaš. Tako da jaz mislim, da vse skupaj na dost višji nivoju in kar se tiče štadionov. Par let pred mojim prihodom je bil tam evropsko prvenstvo in so res vsa igrišča, so, to so štadioni res ogromni za 50-60 tisoč ljudi. Ta naš za 15 je bil en najmanjših, recimo, od navijačov. Koliko so pa polni štadioni? Ja, pa mi smo recimo imeli, na štadion bil res, da se ne bom zlagal, mislim, 12-13 tisoč. To je nekje 6-7 je bilo povpreče, zdaj, ko je to kak derbi, je to polni, so polni štadioni. Tudi, ko greš igrač z Legijo, ne glede na to, si ti prvi, drugi, tretji, deseti, je okoli 30 tisoč ljudi vedno. Tako da, mislim, že zaradi tega se počutiš, no, kot nek igravc. Ja, dobro, sej vemo tudi, pač sama država ima precej več prebivalcev, ona, in procentualno gledano, pač se potem pričakuje tudi več, ampak zanimivo je, ko rečeš, mi smo imeli mali štadion, ne, pa govoriš o 12, pri nas 12-13 tisoč ljudi, ne, zdaj upam, da ne bom falil, ne, mislim, da Maribor je tu nekje, ne, Stožice so večje, Celje pa mislim, da je že manjše, ne, da je okrog 10, ne, kar pomeni, pri nas bi bil verjetno drugi največji štadion. Pusto, koliko je zasedeno pri nas, ne? Ja, na žalost. Tako da, procent število gledalcev bi bili pa verjetno v povprečju gladko prvi, ne? Ja, se strinjam. Res, da je ogromno ljudi, da je res ogromna država. Jaz pred prihodom na Poljsko, jaz nisem vedel o državi nič. Potem pa, ko greš na neko gostovanje z avtobusom 10 ur, 2 dni pred tekmo, ko si res po cele dneve v avtobusu, šele takrat se pol zavedeš, da kje si, no. Čuje, ste pol naslednjo leto Evropo igrali, mislim, kvalifikacije ste igrali, če ste bili drugi? Igrali smo, ampak smo pol kar hitar izpadali. Potem, recimo, kot nek manjši klub, ko je tako uspeh in to drugo leto je bil potem kaos. Nekako so ljudje pričakovali, zdaj bomo prvi, zdaj bomo, ampak to seveda ne gre. Od menjave trenerja do predsednika, tako da je bil tisto pol, to drugo leto je bilo, mislim, eno najtežjih v klubu, ampak smo se potem nekako pobrali in nekako normalno odigrali. Podobna zgodba kot to, kar se večkrat menimo za slovenske klube tudi, ne. Če prije klub, ki ni navajen biti prvak ali pa v vrhu Evrope oganjati, imajo pol naslednjo leto kot popravilo težave. Dejansko, ne. Tako, res podobno kot trenutno, mislim, kot recimo lansko leto Celje in podobno, tako da... Problem je, da fokus namest, da bi pač tu potreboval verjetno dodatno ljudi, ki bi skrbeli samo za tist del tujine, ne. Se pravi, tisti, ki skrbijo za domače prvenstvo, verjetno zelo hiter zgubijo potem fokus ali pa je preveč dela in pride pač nekje potem do nekega pomankanja. Ne? Ker vsem je razlika... Ja, mi smo se zdaj, pogovarjali, ne vem, prejšnjo dajo z Maruškom, ne, ko je v Kazahstanu igral, pa je tako rekel, ne, pri nas pač ti greš 2-3 ure, kamerkoli prideš, ne, v Sloveniji na tekmo, ne. V Kazahstanu se je vozil z vlakom enkrat 36 ur, pa še 5 ur za avtobus. To bo šit 5 dni prej. Ja, trejač pa večinoma so pa itak šli, so potovali z letalom. Ne? Kar že sama način, ne, kako ti telo navaditi na vse te dodatne obremenitve, ko se nam zdijo, se to ni toliko pomembno. Ne? Sam verjetno 10 ur sedeti v avtobusu, pa pol zagnati telo, ga raztegen, spraviti v pogon, verjetno si rabo nekaj časa, si se navada tega, ali ti je zelo hiter padlo noter?
Jaz moram reči, da zdaj, recimo tukaj, ko greš iz Ljubljane do Murske Sobote, že pa imaš urco v pol, pa je problem. Tam pa se res voziš po 10-11 ur. Vem, da najdaljše gastovanje smo šli enkrat, res so bile neke zastoji, si bil 15 ur v avtobusu. Res je, da greš na tako daljše gastovanje 2 dni pred tekmo, ampak z druge strani pa moram reči, da je meni dost odgovarjal to. No. Dost hiter sem odpadil, tako si rekel, ker nekak si na avtobusu, imeli smo super klapo, super ekipo in res je in zajbancija. Res, da je mogoče mal teh 12 ur mal dolgih v vsakem primeru, ampak smo res bili dost povezani in so bila ta gostovanja tudi neka vrsta godivščina. Si imel družino gor zraven takrat? Ali? Ja, družina je bila zraven, ampak mi smo imeli kar takrat karantene in v gostovanju in ko smo doma igrali. Tak da... Ste se videli samo ob nedeljah, ne? Ja, predvsem na začetku je bilo res dost težko, ker se veš, recimo žena ne pozna ljudi. Potem drugo, tretje leto je bilo vse skupaj lažje. Jaz sem šel tudi ona, imela svoje prijateljce, svoje nevezano na nogomet in je nekako lažje, ampak na začetku je pa res bil kar šok, no, ker tukaj vemo, da v Sloveniji teh karanten ni. In ko ti enkrat priješ tja in si od 7 dni, 5 dni skoraj te ni doma, je kar šok. Čej, daj povej nam, ko si prej rekel, da je infrastruktura drugačna. So tudi trening centri drugačni narejeni, rečemo, glede na to, da si ti bil v nekem manjšem klubu, koliko ste imeli, rečemo, člani igrišč na razpolago? Mi smo imeli na razpolago 5 igrišč. Res je, da smo imeli te trening centre 5-10 minut stran od štadiona, ampak kar se teh stvari, mi smo bili en redkih klubov, ko je recimo mogel, je prišel na štadion in potem se je vozil na ta trening kamp. Recimo vse te, ali pa greš, igraš pokal s tretjo ligo, pa imajo štadion za 20.000 ljudi, zraven umet na 3 naravne. Mislim, da res je nekaj, mislim, drug svet, no. Da o teh večjih klubov, sploh ne govorim, Legija, Leh Poznan, To so taki kampi primerljivi res s temi top ekipami. Tebe, tu v tej infrastrukturi zagotovo se zamujamo, ne, na nek način. Ne. Predvsem po količini ali pa urejenosti igrišč, ker verjetno so tudi igrišča drugače urejena kot pri nas. Ja, mislim, čez celo leto. Tudi vemo, tudi na Poljskem so tudi pogoji. Recimo igrali smo tekmo, ko je bilo minus 15 stopinj. In igrišče res na nivoju, kar se tiče navijačev, mislim, da to je res, res nek drug svet, to so res pravi huligani, oziroma to so derbi, to je recimo enkrat so nam uleteli na igrišče in naši navijači, in njihovi, policaji s konji, prekinili tekmo, mislim, to res može doživeti, no, je res nek posebno. V prvi ligi, ali kaj? Ja, mi smo se takrat borili za obstanek in smo igrali ta derbi Pijaz Glivice, Gornik Zabže, ki so pač, kot bi rekel, v bližini Olimpija Domžale, taka kratka razdalja in mi vodimo 1-0, rabimo vsako piko in v 87 minuti naši navijači vletijo na igrišče, oni res na igrišču je bilo 2000 ljudi, potem skoni policisti, v bistvu mi smo že zmago imeli in so potem prekinali tekmo in smo zgubili 3-0, tako da... A so vam vzeli za zeleno mizo, ste zgubili tekmo? Tako in smo na koncu zgubili še tekmo, tako da... Mrav, svaka čast. Take stvari so se to dogajale, ja. Plus to, da recimo, da so nas navijači slačali, če si odigral slabo, moš prijeti ja pred navijače in zdaj sam čakaš, iz kjera strani ne bo predetel, v bistvu... Pač upaš, tek malo zadnji se postaviš, da nisi v prvi vrsti. Tako da ja, zelo zanimljiva stvarina so se dogajale. Čuj, pa to so, jaz sem gledal, ko so tu cele igrano kvalifikacije, ne par let nazaj s Poljaki, loš je prišel dol, ne. Pa kaj so to, ta vojska navijačev so vsi direkti s fitnessa ven, vedno, ali kaj? Lej, to je fitness, jaz mislim, da vse droge možne, ki so... Ker ti, ko vidiš tega navijača takole na 1 meter, se ne veš, a gleda tebe, gleda skozi tebe. Se tudi on ne ve, kam gleda. Tako, res. V bistvu oni pač pridejo s ciljem, da se nekako nekaj zgodi na tekmi, da se stepejo ali med sabo, ali s policisti, ali z nasprotniki, v bistvu zbog ni važno. Je pa dosti tih pretepov tudi dogovorjenih. Se nekako že dan pretekmo zmenijo 20 navijačev naših pa vaših, pa se dobimo tam pa tam in je recimo v sred mesta se lepo stepejo 10 minut, prejo policaje, grejo na razen in to je to.
Kjer je z narodom, to je narod. Dej, da se vrnemo nazaj na proces treniranja. Dej, jaz vem, da takrat, glede na to, da smo gostili tudi Ražma, pa da poznam in Luko in Rožmana in ostale v Domžalah, koliko je te bila predvsem ta prehod iz Domžal, ki ste imeli že v tistem obdobju, ne glede na to, da infrastruktura ni idealna, ste že imeli skupne zajtrke, dopodanske te treninge, skupna kosila, video analize in vse ostalo ste vi skor prebivali v klubu, ne vem, 6 ur na dan. Kako je to zgledalo potem v preskok gor na Poljsko ti? Jaz res moram povedati, da je že takrat v Domžalih, predvsem, ko je tudi Luka Elzner prevzel, je bilo res to na dost visokem nivoju, od teh analiz do naših treningov. In tako kot si rekel, cel dan je bil v bistvu podrejen, da si bil do nekaj, do 3 popoldne, si bil v bistvu v klubu. Tako da mi je bilo z tega vidika res dost lažje, tudi potem, ko sem prišel na Poljsko, ki je bilo zelo dost podobno urejeno, od zajtrkov do tudi včasih do nekih skupnih večeri. Tako da sem imel res veliko srečo, da sem takrat, takrat, ko je Luka to prevzel in je res dal na nek višji nivo v Domžalah in mi nekako tudi s tem dosti pomagal. Pa ste imeli podobno pol zdaj tudi na Poljskem, zavrej skupne zajtrke, dopoldne trening, pa potem skupno kosilo vmes, pač verjetno neke svoje zadeve, kar se tiče ali fitness ali ne vem, karkoli pa že. Ali ste imeli bolj umerjeno, če tako rečem? Na začetku smo imeli in zajtrke skupne in potem kosila, pa to je bilo urejeno predvsem za nas tujce, da smo nekako, lahko so seveda tudi te domačini, ampak te so ponovadi pač bili bolj za sebe, tako da v bistvu je bilo to bolj preskrbljeno za nas. Je imel klub restauracijo? Tako, je imel klub restauracijo, tudi v mestu si imel par mest, ko si pač lahko šel, oni so točno vedeli, izhodci tudi nekako so imeli nek program, kaj ti lahko dajo za kaj bi ti priporočajo, da pač ješ, tako da je bilo res dosti podrejeno naši ekipi, tako da s tem lahko rečem, da je bilo res na dosti velikem nivoju, ampak je pa tem prišlo tudi do svojega trenerja in nekako to potem ta trener na koncu, ko je še danes tam razen teh zajtrkov v kinu, tako da je bilo to bolj na free vse skupaj, no, da ni bilo res nekega pritiska, moraš danes moraš zajtrk, to je bilo vse pač na izbiro, če si hotel, si prišel, če nisi hotel. Je pa res, da je takrat bila naša ekipa dost izkušena, malo starejša, da vsi smo večinoma imeli familije in je mogoče z tega vidika bil to nek bonus za nas. A se še spomneš, pa sigurno se spomneš, koliko ste imeli kaj ritem treninga, tist, ne vem, pondelj, torek, sreda, kak je to zgledalo, kaj ste počeli? Ja, dolje je dost več fitnessa, kot je pa recimo v Sloveniji. Vem, da smo imeli recimo prvo si soboto si imel tekmo, v nedeljo si imel pač tudi regeneracijo, potem ponedeljek frej. Kako je zgledala regeneracija, če ni skrivnost? Ne ni skrivnost, pač nekako odtečeš v fitnessu, narediš malo za zgornji del tek bolj zlahlimi utežmi, nečkaj resnega. Tako, dost to izino. Se pravi, teklo se je kar v fitnessu noter, ali kaj? Ne, otečeš na štadionu, lepo narediš par krogov, malo se raztegneš, 2x, 3x po 5 minut, mogoče malo dvigneš ritem vmes, neka pospeševanja, potem zaključiš s fitnessom, 5-2, 3 krožni sistem, po, ne vem, po 10-15 sekund. In potem naslednjo dan prej. To vam je kondicijski vse vodo? Ja, mi smo imeli enega trenerja pač za kondicijo, on je pač skrbel za nas, za regeneracijo, za nas, če smo poškodovani, če karkoli rabiš, če ga rabiš kadarkoli v tokom dneva, karkoli bi ti za sebe naredil, si se posvetoval z njim, ti nekako priporočil, glede na to, kak bo potek treninga naslednji dan, kaj lahko narediš, kaj je dober, kaj ni dober. Ste pol fitness, ste imeli skupinsko prav treninge ali ste imeli posebi programe, pa ste delali, pa kolikrat na teden ste delali, ko si rekel, da je bilo več?
Ja, fitness je bil tako, sem rekel, na dan regeneracije, dan po tekmi, potem je bil naslednji dan fraj in potem recimo v torek si ti imel dva treninga, prvi je bil fitness, gimnastika, raztegovanje, dosti vaj, dosti zanimivno, pri tem treneru smo in stojno glave delali in prevale in ni prav, da ne res kaj. Prav akrobatiko ste imeli, varianto. Akrobatiko, vaje, ki jih nisem videl, niti si jih ne moreš zamisliti, v glavnem res. Potem tudi fitness, večinoma za zgornji del, potem je bil popovdne trening, večinoma igra, v sredo je bil težji trening, potem dostih kratkih igr, mogoče tudi kakšni šprinti, bolj na kondiciji, potem četrtek, potem spet nekak fitness, večinoma nek tak petkrožni sistem z igro, potem pa nekak se začeli spuščati. Četrtek je fitness bil v dvorani ali ste bili ga, ste ga imeli na igrišču? Imeli smo v dvorani, ker smo imeli pač to v sklopu štadiona. Da ste štartali ste v fitnessu, pa potem šli ven trening narediti. Tako, štartal s fitnessom. Kaj to pomeni petkrožni sistem? Da si imel 3-4 vaje in da si naredil 5 krogov. Tako da v bistvu ni bila neka dolgotrajna vaja, ampak pač on nekaj na 10-15 sekund, ko sem že prej omenil, bolj na hiter. Tako, časovno vezano in pač narediš te vaje in potem greš na teren. Potem je pa že dan, dva pretekmo, pa pač potem se pač malo spušča vse cela intenzivnost, dan pretekmo pač. Sam se postaviš na terenu, da igraš. Kaj pa, kadar ste potovali dva dni pred tekmo, ko si rekel, kak ste pol tam delali nekje te treninge, ali kak je to zgledalo? Ja, če smo recimo v četrtek potovali, si zjutraj smo se dobili na zajtrku, šli v avtobus, 3 ure si se vozil, na pol poti nekje si se ostavil, si tam treniral, lepo pojedel kosilo, sedel v avtobus še 7 ur naprej in si prišel na večerjo in potem nasleden dan lepo trening pred tekmo. In to potem tekma. Koliko so pa dolgi bili ti treningi pol, ne? Sploh v to sredo pa torek? Imeli smo dosti kratke, ampak intenzivne. Predvsem to, kar se tiče tih pa kratih malih igr, kar se kondicije tiče res intenzivno, ampak recimo uro 20 maksimalno. Nikoli nismo imeli dolgih treningov. To vključujoč ogrevanja ali brez? Tako, z ogrevanjem za sem. Uro 20 si zaključil. Plus to, si prišel pred treningom. Ogrevanje je vodo trener ali ste se sami ogrevali? Ne, ti si imel ogrevanje pred ogrevanjem v bistvu, ker smo eno uro pred treningom si ti tam in vsak je pač delal neke svoje vaje. Ali si se posvetoval s tem trenerom kondicijskim, ali si to samo od sebe imel kak svoj program. Tako da v bistvu si že ti prišel nekak ogret na ogrevanje, tako je bilo nekak navada. Pa si ti imel, si delal tam pol po tem planu ali si imel kakega svojega trenerja, ko si rekel, da si tu vse imel? Jaz sem takrat delal vse po planu tega klubskega, ker je bil res, dosti nam je pomagal, bil je aktiven 24 ur na dan, kadarkoli si ga rabil, si imel kakšno malo poškodbo, so bile takoj naslednji dan so te čakale vaje za, ne vem, za stegensko mišico, za tetivo, za karkoli pač, tek da s tem, kar se tega tiče, je bilo res na super nivoju, res ta fant je bil res ful priden, si ga lahko porabil za karkoli, tudi za prehrano, se je on posvetoval z enim posebej, kar se tiče prehrane in ti je potem nekako on se to predstavil naslednji dan. Zdaj, ko si rekel, vedno, da je vaje, se ni reševal z masažami, pa z tabletami, pa s kremami, ampak je iskal to bolj nace tvoja varianta, kineziološke. Tako, vedno je bila prva rešitev je bila karkoli, pač, da se reši z vajo. Zdaj, če z vajo ne gre, dobro, pol pač greš fizioterapeutu, greš doktorju, greš kakorkoli, ampak res prva solucija je bila pač vaje, ker za vsako mišico so te vaje, delo sem res vaje take, ki si nikoli ne bi mislil, da jih bom rabil in ti na koncu pomagamo. Če, koliko ste pa imeli trenerjev vi, pa ostalega stafa, tako? Vse skupaj, če rečem 6, imel si glavnega trenerja, potem 2 pomočnika, kondicijskega, če zdaj zdravno štejem, pa 2, mislim, da za 2 za golmane, če se ne motam oziroma, pa še en, ko je pač video analize dela in vse skupaj, tako da, nekje 6-7.
Tako je. Okay, kako je pa pol izgledala ta zadeva na treningu? Ste vi takrat, v Domžalah ste takrat že imeli GPS-e, ne? Tako da ti ni bil nek šok prejiti, verjetno. No, tu ste imeli isto GPS-e. Puls metre ste vi imeli, v Domžalah ne vem, če se je takrat imeli. Ker smo imeli ene vdaje, smo imeli Hansa tu, pa nam je tudi malo povedal, kaj se je v Domžalah že takrat dogajalo. Ker je pa to tudi z Lukom šel na Ciper, ne? Zaradi tako, tega. Tako. Ja, mi smo imeli res v Domžalah od vsega, od puls metrov do vsega možnega in isto je bilo tudi pol na Polskem. In te, kot sem rekel, je res, če karkoli ni bilo v redu, je pač si imel pogovor s trenerjem, če karkoli ne ustrezal, ampak ti si pa pač hvatil vse te informacije, si se obrnil na tega kondicije trenerja, si dobil vse, se zdam od sprinto. Nace, ta je isto bil obremenjen kot ti v Velenju. Ne govor. Ja, se strinja, res je bil pa v Murski Soboti, ko je Zanč Maruško rekel. Vem, kak je to, ja. Ko pride nova tehnologija, pa se sam za glavo primeš. To je isto, na mene pade vse. Čuj, pa si iz tega potem ste vi iz treningov dobivali informacije, ne vem. Nisi do šprinto naredil v visoki intenzivnosti, ne vem. Kaj si delal včeri, puls ti rase, ne vem. Veš, tako na tak način. Ja, tako. Dobil si vse informacije. Tudi imeli smo, recimo, kak se stane pred treningom, kaj smo delali prejšnji trening, kot tudi ko gledal kak video, kaj je na treningu bilo v redu, recimo se nekako pripravljaš na drugo ekipo, kaj bi nam ne ustrezal proti določeni ekipi. Jaz vem, da sem recimo imel, jaz na splošno imam malo nižji puls in sem imel dosti problemov recimo s trenerjem, dokler ni on razumel, da pač jaz ne morem prijeti do 190 pulza, ampak nekako do 180 mi je maks, nekateri so imeli čez 200 in je bilo ful dosti odstopanja med mano in drugimi in sem imel res dosti problemov. Recimo na začetku, kak mesec s tem, tako da res gledalo se na vse. No. A tu vas pa, ko si pa prišel gor, te pa niso ni ruknali na testiranje, da se ti ugotovi. Se pravi, v obremenitvenem testu se vidi, kje imaš prgove načeloma. Ne? Tega ja, pa niste bilo naredili? Ne, smo naredili, ampak to je bil pol trener že tretji, a veš. Aha, okej. Okay. In je, vse veš, to je pol... Aha, on je sam pogledal rezultate, ni pa vprašal kondicijskega, da bi mu rekel, ej, majster, ima plah prak na 175. Ja, tako, in jaz sem imel to probleme tudi v Domžalah, ko je bil Mojsilovič. On me je odstranil z treninga, kjer je rekel, da ne moreš laupa, če imaš tako, 170 pulza, ti ne moreš igrati. In jaz bolj njemu dopovedujem, da jaz to je moj maks, lahko isto tečem kum, ko ima 210, ampak pač puls bom imel 170, ne bom ga imel 210. In tako da sem z parimi trenerjem, no, imel problem zaradi tega. To so to kar klasične borbe. Glavne konfliktne igravci, ne, to smo se že tako menili. Tako problematičen. Ja, prenizek puls imaš, a veš, pa lej, pač upravljaj. Včasih kaj vprašaš, ko bi bilo bolj, da si tih, pa tako ne. Ja, to sem dobil informacije o tebe, da sem problematičen. Sem počeli prvi sež. Mal celo noč. Mal provokacije mora biti. Čuj, pa koliko ste potem pa imeli pripravo na tekmo gor narejeno? Se spomneš, kjer program ste kaj uporabljali? Ste imeli tako, ko je v Sloveniji zdaj zelo popularen ta Instat, ali ste imeli kaj drugega? Ne, imeli smo vse preko Instata. Od informacij pre tekmo, po tekmi, tako da to je bilo dosti podobno. Kdo vam je pa to pripravilo? En od pomočnikov, verjetno. Upam, da ne kondicijski. Kondicijski je to pripravilo. Mislim, je sodeloval s tem koordinatorjem oziroma s tem analitikom, ampak vsak se je pač obrnil na njega, res, ker je bil dostopen 24 na dan in je dečko pač res tako, deklico za vse. A nisi rekel, da gor v klubu imajo vsakega človeka za svojo funkcijo? Ja, ta je za vse ljudi. Ta pokriva vse skupaj. Kdo je travo kosil? Ja, včasih na nekondicijski. Ok, čuj, koliko si se pa ti pripravljal glede na to, da rečemo slovensko ligo si dosti dober poznal, pa verjetno ti ni bilo potrebno se nekaj ekstra pripravljati, ker si že vedel, kjer napadalc ti kam dribla, pa kam odpira, pa ima rajšo noge, ima rajšo globino. Tu so pa vsem bili neke nove zadeve. Si se ti vzel kaj več časa, pa bolj poglabljal pol v same priprave na tekmo, si kaj več zahteval ali pa pričakoval tudi, ali ne vem, sam šel čez Instat te posnetke gledati?
Ne, stvar je bila taka, da pač dva dni pred tekmo sem, ne kondicijski, ampak analitika sem prvi zaprosil za vedno, da mi je dal nekak seznam, oziroma seznam te napadalci, ko so pač bili, kdo igra in ti je on pripravo te videe, po ne vem, 5-10 minut video od vsakega igralca, da nekak ti vidiš, kaj on dela, kaj on ne dela in sem se dost oziral na to, no. Res sem tudi pred vsako tekmo pač zahteval te podatke, da ker seveda ti je lažje, če ti nekako veš, proti kom boš igral. A si to že v Domžalah delo? Ne, nisem. Zdaj pa še vedno delaš? Tako. In to, tako. Ja. Zdaj pa pač mi to ostalo, nekako sem se navadil, res tudi dost se rad držim enega istega ritma, oziroma rituala. Rituala. Tako in... dost stvari, če pač mi nekak pomagajo, se pač tega držim naprej. Se kak si nasplošno ti dojemo ta premik na Poljsko, na recimo korak više, a si čutil tudi pritisk ali pa ne vem, si sam zadal malo pritiska, zdaj moram še malo pojačati, če več narediti ali pa, ali si bil pomirjen s tem, le, delam to naprej, kar znam in to je to? Ne, dost sem bil pomirjen. Tudi glede na to, da ne berem časopisu, da ne gledam teh forumov raznih, kjer nekih komentarjev, ampak... Ker te skoraj hvalijo, ne? Tako, ker me skoraj hvalijo in sem bil res nekako pomerjen, pač delo naprej, teko sem delo, je pa seveda z mesta v mesta potem lažje, ko ti nekako spoznaš in ligo, in državo, in miselnost Poljakov, ki te na začetku pol težko sprejmejo, recimo. Ampak te, ko sem že prej rekel, nam je res ta prva sezona dost dobro stekla in je potem, ko je nek začetek dober, je res dost lažje vse skupaj, ti to dost pomaga. In, tudi imel sem družbo slovensko dol, s Sašo Živcem sem igral, dost Balkancov je bilo, na momente tudi preveč. Res nas je bilo v enem momentu 7 in... V klubu nas je bilo 7 in od tega smo recimo 2 smo igrala redno, en je igral... daj pa kdaj, ostali niso in to je bilo taka negativna energija. To mislim, na kavo smo, ker družili smo se pa non-stopne, pač in familije in mi med sabo in na kavi razen teh prvih 5 minut mogoče je bila pa že debata, kako on ne more, kak trener, kak levo. In je res taka energija negativna, da na konc niti na kavo ne greš, ker tudi galama, recimo v garderobi, to so, oni Poljaki so nas gledali, kot da smo padli iz Marsa. A več, to se sliša sam po naše in tek, da je na konc ta trener, ki pač zdaj še vedno tam je to hitro to spucu in naredil red. Čuj, koliko je pa tujcev generalno v ligi? Takrat, ko sem 6 bil, je bilo 3 tujcice lahko. Aha, so lahko bili v kadru na to. Tako, tako. Čuj, ko si prej rekel ritual, kak je zdaj tvoj ritual? Ajde, da čujem. Kdaj ti štartaš v ritual na tekmo? En dan pre tekmo. Ne začneš gledati video že, ne vem, torej. Ne, video, prvič pogledam video, mogoče recimo, če govorimo, da je soboto tekla, ga pogledam v četrtek zvečer, ampak to še ne štejem kot nek ritual. Jaz imam pol milijon drugih stvari, od kdaj se ostanem, kdaj bom, kaj bom jedel, kaj ne bom jedel. To je za petek že ali za soboto sam? Za petek. Aha, okay. A je skrivnost ali nam lahko zaupaš? Si koji ja, zaupaš, ne rabiš čisto vsega, ne, veš, ampak. Ne vem kaj, jajčna smata. Ampak tako, približno. Ne, res, par stvari je takih, da bi res raj držal za sebe. Par je pa takih, pač ne vem, dan pretekmo, da se sigurno enkrat se je za večerjo neka pašta, za kosilo rižota. Potem na dan tekme, da grem, da si zavežem z levo prvo, da stopim na igrišče z levo nogo, da si dam prvo levi ščitnik, pa pol, mislim, milijon stvari. A si vraževeren ali se je to razvilo? Ja sem, kar se tega tiče, sem. Ampak nekako že tok časa zdaj delam in spijem Red Bull pred tekmo, recimo, 1 uro pa pol pred tekmo, uno, ko priješ v garderobo. Že tok časa to delam, da mi ni zdaj neka neko breme, ampak pač enostavno že je avtomatizem. Če upam, da nimaš srečni gad že 15 let. Ne, tega pa nimam. Tega sem rečil. Sploh jih ne nosim na tekme. Tako.
Ej, kaj pa glede no, kakovosti nogometa, oziroma pač ravni nogometa samega, kak je to primerljivo recimo Slovenijo? Ti je bil tu kaj šok ali pa te presenetilo kaj? Liga je full fizična. Že z tega vidika, ker res vse ekipe delajo na fitnessu, na moči. Tako da je recimo predvsem so tu domači igralci, te Poljaki, ki stopajo po fiziki in lahko tečejo in so močni. Je mogoče malo manj znanja nogometnega, nimajo tega, mogoče lahko rečem, tega šmeka, če po domač povem. Tako, ampak so recimo nekatere ekipe, ki imajo od Legije do Leha, ko imajo res ogromno tujcev in te potem res delajo razliko, ker te Poljaki čisto iskreno, kar se tiče nogometa, razen te fizike, ne izstopajo preveč. Na konc prije do istega problema, ko ga imamo mi, ne, da oni najboljši Slovenci igrajo zunaj. Ja. Pri njih je tako. Pa čisto, ne, verjetno. Ne, da tisti najboljši pač grejo itak nivo više. Se pravi, Bundesliga, ne vem, im je najbližji in tam jih najdemo kar nekaj, ne, na koncu. Ja, tudi ta cela Poljska liga se dela dost po tem modelu Bundeslige, tako da tudi povezani so z njimi dost. In te, kot si rekel, vsak potem po neki dobri sezoni te mlajši to grejo in v Nemčijo in v te večje klube po celi Evropi, tako da je pa res, da če zdali več teh tujcev od Špancov do teh Portugalcev, recimo, in vseh teh prihaja v Poljsko ligo, ker je nekako finančno dost stabilna liga in tudi nekako lahko več zaslužijo, ko pa recimo v španski drugi ligi, tretji, recimo sem imel soigralca, ki v nekakih teh nižjih ligah španskih tudi ne cvetijo rožice in res dost ljudi potem, dost igralcev teh španskih recimo, ki pa so na zelo velikem nivoju potem prihajajo v Poljsko ligo. Pa vsem bliz si ene od lige peta, na, da lahko mogoče tudi na nek drug način prosperiraš. Ne? Kakorkoli. Tako, verjetno Nemci vsem kar dost gledajo to ligo. Ne? Ja, seveda. Tukaj je ena dobra sezona, če si nekako predvsem, če si nekako malo mlajši, če se ti poklopi, mislim, da tukaj imaš dost večjo šanso, da pač narediš nek preskok naprej, ko pa recimo pri nas. Se pravi, ti lahko rečeš, da se v Poljski ligi več teče, kot se teče v Slovenski ligi? Pa ja, lahko rečem. Zaradi tega, ko nekako to nadomeščajo s tem nogometnim znanjem, lahko ga lahko rečem. Ker tukaj pač je tehnično, je na večjem nivoju, no. Po mojem Slovenska liga, razen zdaj, če oštejem teh par top ekip, zdaj ne govorimo generalno, ampak teče se pa sigurno več na Poljskem. Pa dueli so bolj čvrsti. Tako, vseeno, recimo, dosti je moči, dosti je tudi prije ekipa, recimo, dosti liga je 18, zdaj, ne mislim, naslednje to bo 20, eni potem samo dolge in to je res duelo milijon v glavnem tek, da imaš zelo vrstno ligo. No. Samo vprašam še tole, primerjavo, imaš kaj primerjave, koliko si tekel v slovensko ligo, pa koliko si poljsko ligo tekel? Se kaj spomneš? Ja, bilo je, mislim, da je nekako, če nekako poprečno gledam, mislim, da je bilo nekako kilometr več poprečno v poljski ligi. Kaj pa ta high intensity tek ali pa ne vem? Ker jaz imam neko informacijo, da se pri nas v slovenski ligi, upam, da nam zdaj Mimbrcno, ne, poprečna hitrost teka. Ne, v slovenski ligi je tam nekaj okrog 6 km na uro. Ne. Poljaki ne bi bili nekje proti 8 km na uro. Ne bi tudi precej večji tempo se igral gor na Poljskem. Ne. Ja, je, tempo je sigurno večji. Zdaj, točne številke bi ti težko povedal, ta gospod, ta trener ima preveč dela, pa mi ni mogo odgovoriti v dočerji. ne veš, da si delal v high intensity o kilometr po pol ali tri. Ja, tako. Mislim, da bližje tri, ne vem. Ne, ker zanimivo mi je, ne, ko smo se pa mi sami takrat pogovarjali, si pa omenil, da ne vem zdaj, pod tem zadnjim trenerjem ste dejansko manj trenirali, ne, ko pa v poprečju druge v drugih klubih. Ja, jaz moram reči, da največ, kar sem treniral, res je tukaj še mogoče v teh mlajših letih. Potem sem prišel na Poljsko in nekako
po vsaki tekmi, to so bile dva dni fraj, nekak, tudi treningi so bili nasplošno krajši, mogoče bolj intenzivni, ampak ko ti treniraš še na urto, urto deset, ti je vse skupaj malo lažje. Res pod nekaterim trenerji smo res malo trenirali, ampak je pa zanimivo, da smo nekako potem na igrišču zgledali dosti boljško, pa takrat, ko pa smo trenirali več. Verjetno ste dosti malega nogometa igrali pol še. Ne, od Celja naprej ti moram reči, da sem opustil mali nogomet. Ne, sam, se ti pa zdi, da je dosti igralcev potem individualno okay, še trenirali, ali ste večinoma vsem bili v oni počitku? Jaz sem moram reči, da smo, če predvsem za sebe, pa za te tujce naše, iz našega kluba, smo dosti individualno trenirali. Tudi v skupinah, ne zdaj gledal, sem šel sam v skupinah, ker si ti v tujini, imaš malo več časa, ali pa prije kak mesec, ker tvoje družine ni zraven, oni grejo, recimo, nazaj se vrne v Slovenijo, časa je več kot preveč in res, kar se tega tiče, je bila profesionalnost res na velikem nivoju cele ekipe, tako da se je treniral individualno zelo dosto. Nace. Mislim, vprašati, koliko dolgo je bil vse skupaj gor na Poljskem, pa kje se je zaključilo pol? Jaz sem bil na Poljskem 5 let, mislim, plan je bil nekako takrat, da bo mogoče leto dve, ampak si tudi za nek uspeh štejem, da sem od vseh teh tujcev oziroma Balkancev, ki smo bili edini, ko sem ostal tako dolgo, pod 4 trenerji, pod vsemi sem igral dokaj redno, tako da bil sem 5 let, potem se je pa tudi zaključilo tako, da sem nekako jaz sam rekel, da ne bi več. Oni so pač hoteli podpisati pogodbo še za 1 leto, kar mi pa pri teh letih in plus to, da sem pač imam družino, otroci grejo prvi razred, šola je to, da zdaj ostanem še 1 leto na Poljskem, pa se pol predstavljam celo družino, nekako ni prišlo poštev in sem potem tudi zaradi tega sprejel to ponudbo Olimpije. A si prav iskal, da prideš v Slovenijo nazaj ali sam, da bi kam bliže prišel ali kak je bilo? Ja, nisem prav iskal v Slovenijo, ampak ko je pač prišla ta opcija, tudi nisem dosti velik čakal, predvsem zaradi te šole in zaradi otrok in zaradi vsega. Tudi daljša pogodba se mi je nekako uspel podpisati, ko pa bi si lahko mogoče na Poljskem, lahko bi ostal tudi kaj drugi klub v Poljskem, ampak zdaj po teh 5 letih, res, ko smo bili prvi, drugi, tretji, da bi ušel nek drug klub za 1 leto, se mi nekako ni zdel, pa finančno ne bi ne vem kako profitiral in nekako se skup to polje odločil, da sem se vrnil. Otroci govorijo poljsko verjetno, tudi med drugim. Otroci govorijo tekoče poljsko, ohranjamo to, imamo ogromno prijateljev izdol, tudi na dopuste hodimo skupaj, tako da to bomo probali ohranjati, tudi jaz pa žena govorimo poljsko, tako da jaz upam, da nam to ostane. Čej, dej, da naredimo malo preskoka, zdaj preden še prijemo pač do Olimpije. Ti si se kot zelo ofenziven igralec, v nekem obdobju tudi kot napadalec, ne? Si se počasi začel seliti proti obramnemu igralcu. Čemu ti vse to tako pripisuješ? So bile to leta, je bilo to kak drug razlog, da se ti je to zgodilo? Ja, jaz sem takrat začel v vseh teh manjših selekcijah kot napadalec, pa sem bil najboljši strelec v vseh teh ligah, ko smo igrali, ampak nekako se mi je potem pri teh kadetih, mladincih zgodilo, da ko je tudi konkurenca mogoče malo močnejša in recimo je prišla tekma, ko sem dobil celo tekmo 2 žoge v noge in sem nekako začutil in takrat zaprosil tudi trenerja, če me lahko nekam bolj da bom bolj aktiven. In tek se je tudi potem zgodilo, da sem potem prišel v vezno linijo in počas sem lezel nižje in nižje. In takrat moram reči, da me je že, ko sem bil star 18-19, Jani Žilnik v prvi ekipi postavil za obrambnega igralca in mi takrat to ni odgovarjal. Ker nekako preskoki špice v vezno linijo sem še razumel, zdaj pa da grem za štoperja, mi pa nekako ni bilo, nisem par tekem odigral, ampak takrat se spomnim, no, da sem dosti bil nezadovoljen zaradi te pozicije. In mi je mogoče zdaj žal, recimo, da nisem to že prej igral štoperja. Čeprav z druge strani pa tudi kot vezni igralec dosti let
imaš neke pluse, seveda, zagotovo, iz te strani. Ja, tak da, mogoče bi se kak drugače stekel, mogoče ne, ampak upam, no, da zdaj ostanemo v zadnji liniji, no, da ne bom šel še niže. na golo ne bo še vredno. Ne, pa ti zdaj to odgovarja, tako se dober počutiš tu noter? Super. Od takrat, ko sem to začel, potem pri 24-25 letih igrati, resno mi je pač res položaj pisan na kožo in zdaj glih zaradi tega, iz tega vidika nekak mi je mogoče žal, da že nisem to prej, no, ampak zdaj nekaj gleda za nazaj, pač ne moramo spremeniti, ampak se počutim kati, super. Kati to leži, recimo? Kati je največja razlika? Veš kaj, najbolj mi paše, recimo, da res imam celo igro pred sabo, da tudi jaz, ko dobim žogo, da nisem skrbtom obrjen, da pač res vidim vse, kaj se dogaja, da, ker dosti tudi dam na to postavljanje, na nek ta feeling igre in to mi je mogoče najbolj ustreza. Pa skok igre je imel vedno dobro. Glavo sem imel vedno redo. Ne, to je res. To bom z rezervo vzel. Ne, res. Uroš, ja sem se zlagal, okay. Nisi, to je res. Odličen timing, tudi zelo dobro predvidevanje. Jaz sem tako malo razmišljal, če je butrovalo sploh iz tega, da si šel iz napadalca nazaj, tudi mogoče v enem obdobju, da ti nisi bil več med najhitrejšimi igravci, Ana. Ker pač vemo, ker napadalce mi vsi trenerji iščemo, da so, če le možno, hitri. V modernem nogometu teh si drašal, se večina trenerjev nekako izogiba, ne, ko pač ti gor stojijo pa s hrtom igrajo. Zdaj pač rabiš nekoga, ki lahko prebija to njihovo zadnjo linijo svoje hitrosti. No. Upam, da te nisem zdaj užal, okay, ne? ne, nisi, ampak ne, jaz takrat mogoče je bil to razlog, ampak da sem nekako jaz tudi sam želel in ampak mi ni bilo pač predstavljeno kot zaradi tega, da sem malo počasnejši, če veš, kaj hočem povedati. Ja. Ampak takrat sem jaz dojel to kot mojo željo. Zdaj pa, če je bilo tako, pa pač ne vem. Pač, ker te generacije sem jaz ene 5 let vse testiral, ne, in sem imel tako vedno rezultate, se pravi, od vseh reprezentantov, od letnika, ne vem, 86, ne, še 84, še od Vršiča podatke imam verjetno nekje, ne, tako da. Kaj? Tvoje imam čudno. Moji so dobri. Kje je Uroš, ja, tvoje so vrhunski. To. Kombiniram pol kroka, veš, tist je šlo, okay. Ne. Ja, tist pa. ja, tist pa. 20 si tu, pod vrhom si, no, pod vrhom. Ja, ne, te kratke nisem imel nikoli problema, te daljše pa, to je pa že problem. Čuj, pa si zdaj kot starejši igralec, imaš kakve mentorske vloge že tudi, a si že imel to na Poljskem? Moram reči, da sem imel več na Poljskem kot pa tu. Zelo je zanimiv, recimo te mlajši igralci, mi trenutno tudi pri Olimpiji imamo dosti teh mlajših igralcev, ampak da bi kdo prišel po kak na svet, ga ni. Ne zdaj sam do mene, tudi do teh starejših pač par igralcev, ko imamo. Vsi nekak pridejo z miselnostjo, da so igrači, že igralci, ne. Da so tako, ja. In to je glih iz tega vidika, ko smo prej govorili, da njim potem predstaviš, da bi šli nekak na posojo in poderati cel svet. In tek se tudi nosijo. In to je mogoče tudi da teh menedžerjev in od doma pumpanja, da so pač vemo, o čem govorimo, tako da tega od tule zaenkrat ni. Če pa si imel na Poljskem, ko si rekel, več vlogo so igralci sami, ali ste imeli mogoče celo strategijo, da je trener, ali ne vem, nekdo iz vodstva kluba prišel, pa rekel, Uroš, lej, tule tale dva, malo poglej na njih, malo bod foter, malo tako jih usmeri, da na tak način. Ja, prvo moram povedati, no, da res sem bil 5 let v tem klubu in sem bil nekako tretiran kot, ne glih kot domači igralec, ampak kot dosti domači igralec. No. Govoril sem poljsko tekoče, tako da tudi trener je kdaj pristopil do mene, pa nekako rekel, da se bojo prijel kakaj blanjši, malim pomagi na ta način. In ko nekako ti dobiš neko tako informacijo trenerja,
tudi z veseljem pomagaš. Tudi če te kdo samo sebe vpraša, mislim, da ni igralca, ko ne bi hotel pomagati. Tako da, je bilo to bolj plansko, no? Tudi z njihove strani, da smo mi malo starejši igralci takrat dal kak na svet, ko ga pač najši potrebujejo. Ko to zdaj, ko smo že Pušnika pač omenjali prej za cele, ne, to Marjan, vem, da to ima dost rad, ne, da malo zaduži kajega starejšega igralca, malo tako, ne, tamle ga imaš, ne, malo ga mentoriri, mene itak ne bo poslušal, ne, tebe pa mogoče malo bližji, ker se igralci vsem lažje poistovetijo za izkušenim igralcem, kot pa s trenerjem, kot tam sam nekaj skače po teži. Ne. Ja, sigurno, jaz mislim, da to bi mogel vsak trener nekako izkoristiti, če ima kakega starejšega igralca, pač da ga ponucaš tudi z te strani, ker jaz mislim, da ni igralca, ko ne bi hotel pomagati tem mlajšim, tudi če igra na tvoji poziciji, tudi če ne vem kaj, jaz mislim, da vsi smo bili enkrat mladi, vemo, kak je težko narediti ta preskok, ki je nekako težko priti gor. Jaz mislim, da vsak na svet, ki ti lahko pomaga, je, da bo došel. To sem prej, ko smo se pogovarjali glede igralcev pa naše prve lige, sem prav razmišljal, koliko igralcev je v naši prvi ligi, da so direkt šli v prvo ligo, pa da niso igrali nekaj, kako leto ali pa dve niže lige. Po moje je bilo prav zanimivo jih prešteti. Po moje manj teh, ki grejo direkt v prvo ligo, pa so ves čas v prvi ligi, ko pa tisti, ko so morali kak korak nazaj narediti. Ja, jaz sem reči, da je takrat to bilo dosti težje v mojih časih. Zdaj, kot vidimo, igrajo, čim odigraš dve tekme pri mladincih, še že takoj pri članih, si takoj dobiš priložnost. So klubi, ki res samo z mladimi, ampak je dobro z mladimi, ampak če ni neke kombinacije izkušenih pa mlajših, če ni to neke harmonije, jaz mislim, da nekako težko ti priješ do nekih večjih uspehov. A gremo še pol na tvoje zadnje obdobje v Olimpijo. Tako na pevo. Jaz bi tu bi te vprašal tako, zapravi, ti na Poljskem si bil v manjšem klubu. Rečemo, da v Domžalah se v tem obdobju, ko si ti bil, so bili oni vse iz preteklosti navajeni, da se gre na prvaka ali nekaj, da se neka kanta, da se dvigne, ne. Zdaj si ti prišel na Poljsko, kjer si igral ti 5 let v malem klubu, kjer je vse, kar ste vi naredili, da je bilo zgor prve 3, ne, ko si rekel, ona je bil to verjetno uspeh velik za klub. Ne. Ogromno, ja. Sploh, se pravi, takrat, ko si ti prišel, verjetno je bil en boljših uspehov, ste bili drugi, ker ste potem imeli naslednjo sezono precej težav, pa potem ste se ulovili nazaj in imeli en zelo dober ritem, ne. Zdaj pa si ti prišel v Olimpijo, kjer pa vse, kar ni prvak, je slabo. Ne? Koliko si ti to doživel, rečemo, zdaj v tem dobri sezoni, zdaj si v drugi sezoni tu v Olimpiji? Ne? Ja, jaz moram reči, da ta moja prva sezona lansko letna pri Olimpiji je bila dost specifična, ker skoraj celo let, mislim, v bistvu celo leto smo bili brez gledalcev, sami na štadionah in nekako Pa vodili celo ligo, ne? Vodili celo ligo, imeli prednost, ampak nekako, čim ni gledalcev, čisto iskreno, vemo, da v Sloveniji so gledalci ali v Ljubljani ali pa v Mariboru in čim ni gledalcev, avtomatsko ti ne čutiš takega pritiska, kot pa če gledalci so. Zdaj, res je, greš po Ljubljani pa slišiš starejše gospode, pa se pogovarjajo o nogometu in nekako začneš dojemati, da pa spremljajo, čeprav jih pač ni na štadionih, ne, ampak je bila res dosti specifična sezona, tek da kar se tega tiče, je neuspeh, če nisi prvi, ampak res škoda, no, da pač ni bilo gledalcev, kar je pa letos pa pač malo drugač in seveda, čim ti izgubiš, je težko gledeš čez Ljubljano mirno, no, tako da, kar je pa iz druge strani dobro, da imaš nekako neko motivacijo, da imaš nek cilj, ko pa da ono sam prideš pa odigraš pa bo kar bo. Ampak se verjetno na celem klubu čuti to, da se pričakuje, tako ko vsakič se gre verjetno na dvojno krono. Ne? Olimpija ne bo šla samo igrat, pa da bo imela dobro sezon. Ne?
dobra sezona je, če ti osvojiš, ne vem, ali pa v redu sezona je, če osvojiš en pokal, odlična sezona je pa pol, če pa če vzameš oba. Ne. Če povediš še neko Evropo naprej. Ja, pa da se, da se pride v Evropi vsaj v drugi, če ne v tretji pred, pred krok s tem, da jaz mislim, da bo tudi Ljubljana počas nestrpna postala, da se mora, bo moral začeti delati na tem, da se igra tudi kaka Evropa. Ne. Ja, res je, pač tukaj se čuti vsak poraz drugačko pa kje drugeno. Pač zgubiš, to je, to je ko da si že zgubil prvenstvo v bistvu. Vsak poraz je, ker tudi pri zmagah je malo drugač, pač nekak je neka normalnost, da ti zmagaš. Ni, je veselje, ampak ni zdaj nekega wow, pač mora zmagati in to je to. Tako da kar se tih prejšnjih klubih, ko sem bil, je bilo seveda to drugačno. Je, pač si zmagal, nisi zmagal, ajde, ok, bomo nasledno, a veš. Tako da, presing je, ampak tako sem že rekel, jaz mislim, da je to, da je to dobro, no. Da imaš nek, da imaš neko motivacijo še večjo, da je pač da še vse od sebe, da ni ono, danes grem pa, ok, imamo tekmo in ajde, sam da, ne, sam da prođe vreme. Za, a ne, za svoje rezultate. Ne, o to sem doprašal, če ti če ti je z tega vidika v bistvu boljš oziroma lažje, da zdaj kot izkušen igralec prihajaš v ta klub kot Olimpija, ko pa če bi recimo na začetku kariere verjetno lahko tudi veliko bolj osebno jemleš, pa, pa ti je težko zaradi tega. Ne? Ali pa dobiš mogoč drugačen občutek, nekaj skrivljena, ne? Da to, kar si rekel, zmaga ni glih toliko vredna, ko pa poraz je pa v konce tapol. Ja, sigurno. Zdaj, vprašanje, kako bi tudi kot mlajši igralec vse to sprejel. Zdaj, kot starejši, kot sem že prej rekel, in vsaka težava, ki se nam zgodi, je to potencirana kar 10. Zdaj, če ti ne spremljaš vseh teh medijev, vseh teh napisov, če si to ne jemlješ k srcu in to kot starejši igralec, je, je to lažje seveda sprejeti. Zdaj, tako da vprašanje, kako bi res bilo, če bi jaz to, če bi jaz bil v Olimpiji kot, kot mlajši igralec. Če pa kot mlajši igralci spremljal bolj medije, pa kaj se govori, ja, pa piše? Tako. Spomnim se, predvsem ti začetki v Celju, no, ko res si odigral tekmo in si potem naslednji dan sam čakal, si odprl ekipo, da vidiš oceno in pol vidiš slabo oceno in zdaj dva dni ne moreš trenirati. A na koncu, a največja fora je, da na koncu vidiš, da tako te ocenjuje, v bistvu pride na tekmo 60 minut in sploh ne ve, malo pogleda, on ga pozna, ma, na, razumeš, tako da preko, jaz, preko jaz to dojamoš bolj je. Sem bil tudi priča, veš, ko je nekdo drug bil na tekmi, ne, pa je nekdo ono, tele, klical ga je, čuj, kak igra, ja, ej, koliko bi dal ti onmo oceno, a, ok, ajde, pa bomo naredili, ne, veš. Ej, Uroš, sem malo bolj relevantno, pa je, koliko imaš v FIFA overall, to pa ja, ne. A ja, dobro, tis pa je, tis je po nekaj realnost, ja, tako. A, koliko, koliko pa imaš, ker nismo preverjala. Ne vem, ne igram FIFA več. Čakaš, da ti mali zraste, da boš lahko z njim spet, ali kaj? Tako, tako. Imam FIFA res, ampak z otroci in zdaj, če še FIFA začnem igrati, me bo žena, žena postila, tako da mislim, da... Če sam ne vem, če ne bo šel pogledat, koliko ima overall. Zdaj, ga mu pogooglali. Ne, je pa res, no, kar se teh medijev tiče in tega... Zdaj, manj si to žene k srcu, ampak verjamem, da vsi ti mlajši igralci, prva ti je, zdaj, zdaj še vse drugače, ki imaš takoj že po tekmi, itak vsak takoj pogleda na telefon, imaš informacije takoj, zdaj, če, se te, če, se, če to, to daš nekak na stran, da si res ne, ne jemliš srcu, ker res, res za sebe sem imel na začetku dosti problem s tem, nekak preveč sem to imel resno, nekak preveč sem se vzel na to in pol nekak sam sebe stvaraš nek pritisk, ki ga v bistvu, predvsem kot mlad, ga nimaš s te strani in to sigurno je dobro. Veš, to je Dule je tudi rekel zelo dober, ne, da njemu se je predvsem to dogajalo, da so mu igralca kritizirali takrat, ko je dober igral ali pa ko je bil v sponu, po ko je pa že bila krivulja dol, ne, so ga pa začeli hvaliti, ne, ko ga je na treningu pa začel ono spuščaš, dej še malo stisn pa tako, ne. Pa je bilo kontraefekta, ne. Ja. Ja, nikoli ni bilo pač ok, ne. Pa imaš ti zdaj v Olimpiji, si, se, imaš ta občutek, da si bolj pod pritiskom tudi medijev, se te več kliče, se te več, ne vem, ustavlja, komentira, kot ne vem, je bilo to v Domžalah ali pa v Celu, no? Je,
sigurno je več tega, ampak tukaj v Sloveniji je drugač. Tukaj je redko kdo pristop do tebe, pa ti bo rekel, ajde, ok, po tekmah seveda, so ti mlajši igravci, navijači, ki ko pač standardno hodijo to, ja, ampak zdaj, da bom pa jaz hodil po Ljubljani, pa me bo kdo ustavil, nekako vidiš, da te vidi, ampak si misli svoje, no. Ker tukaj v Sloveniji je res, tu recimo na Poljskem jaz od gospe stare 70 let do malega otroka 5 let te ostavljajo podpis, slika, tukaj je pa mišljenja, lega unga igra za Olimpijo, razumeš, in je dojemanje nogometa čist drug svet. Tako da ste na Poljskem ste pa tudi imeli one odprte dneve, ko si mogel eno uro biti, pa podpisovati, pa se slikati, pa tako. Ja, mislim, to smo imeli redno, to čez celo sezono, mislim, da si prišel na vrsto ene 4-krat, 5-krat, da si pač imel po 2-3 urce, si šel na kak, ne vem, ali si šel na šolo, si šel te medijske obveznosti in je res bilo tega dosti veliko. Je pa tudi stvar taka, da potem zgubiš tekmo in bož, da si v stanovanju odigraš malo FIFA, malo se z družino podružiš, ko pa da nekak šetaš po mestu. A je so pol tudi bile, ali kaj, opaske in grožne in tako, ali kaj? Ja, mislim, tako sem rekel... Ti rekel prej, da so oni fitneseri prišli pred bajtost. Ja, lej, ko ti vidiš one na tribuni, med tekmo, mislim, da se malo zamisliš in pač raj pol ostane už doma. In tudi od 70 let stare gospe te nadere, priješ kupiti zelenjavo in ti reče, koliko ste igrali, da nam še kaj druga po Poljsku povedal. Tako da, ja, tega je ogromno. Se pravi, Slovenija ni na konc primerljiva tudi v Mariboru pa v Ljubljani, ne, kar se tiče strasti navijačev v primerjavi s Poljaki. Ni primerljiva, kar se tiče izven terena. Kar se pa tiče na terenu, ti tudi tu v Ljubljani znajo zelo hitro povedati, kdaj je dober, pa kdaj je slab, kar se tiče naših navijačev. Kar se tiče pa mesta, pa res ni primerljivno. Tist pa je drug svet. Po svoje zaživeti lažje, verjetno. Mace, imaš ti kako vprašanje? Ne, jaz bi mu sam povedal, da ima 63 na FIFA. 20 sem šel preveriti. A koliko je hiter na FIFA, mi povej? Čak. 88. Pa boš še ti povedal svoje podatke, Igor, boš izbrsko. Ja. Tak, pace, ja, ne bom rajšle, naj si grejo ljudje sami pogubiti. Čak, zdaj smo zaključili na negativno, bom na pozitivno zaključil, imaš najvišji ocenjen, 73, tako da, to pa. No, viš, Igor, to pa lahko potrdim pol tezo, ne? Ko nisem verjal, da ima dober skok. Svaka čast, res. Pa kondicije imaš puno, tako da, tu si dober. No, veš, to sem tudi imel vedno. Finoča pa nisi, lej, tako da. Ej, pred zaključimo. To sem tudi prej štadero, ne. Koliko ti je spremembe zdaj, ko si starejši igralec za eno regeneracijo po eni težki tekmi? To ponavad nace sprašuje, ampak vem, da je pozabuje. Ja, zdaj je gledal pace moj, pa ne ve več. Ne, vidim, da imaš fizikal dobro ocenjen, se neko ta se dobro regenerira, dobro. Če skoraj trenera, no. Res, moram potrkati. Tako sem rekel, nisem imel težav s poškodbam. Tudi regeneracijo, lej, nisem mi dosti spremenil, ko pa, ne vem, 5 let, 7 let nazaj. Dobro, sigurno nek procent slabše je, ampak... S tem nisem res nekoli imel težav, tudi dosti stvari delam, kar se tiče preventive in vsega tega in mislim, da nekako tudi s tem pomagam sebi in svojim telesom, da nekako nijam težav z regeneracijo. Imaš probleme za spati po tekmah, po derbijih? Ogromne probleme, tako da gleda se televizija do 5 zjutri. Tisko bo iznašel rešitev za to težavo, bo milijonar postal. Probali mi, v naslednji oddaji bomo to probali. Ja, videli, če se da kaj narediti na tem. Zato pa, ko smo bili mlajši, pač po tekmi veš, da ne boš mogel spati, pa greš naj malo okolj pogledati. In potem lažje zaspiš. Tako.
Ej, smo kaj pozabili, ja, vem, da smo pozabili, tako da se ti opravičujem, ne? Pozabili smo, da nam je verjetno nam trem zelo žal, ker smo se že pogovarjali, ne? Da ti ne moremo dati še enega ali pa pet nastopov za reprezentanco, glede na to, da si bil skozi celo leto prisoten v prejšnjem ciklu. Ne? Kak je pa ta izkušnja, še eno predn te res zaključimo? Ne? Ja, moram reči, da to je bila res neka krona, v glavnem, oziroma neka nagrada za vsa ta leta, ta poklic reprezentanco. Je pa tak, da ko si ti enkrat tam, želiš si igrati. Zdaj, če si malo športnika, nekak želiš vsem biti tekmovalen, nisem dosti, da si zdravim. Tako da je mogoče nek malenkost minus, da pač nisem imel tega enega nastopa, sej, da bi nekak bilo zabeleženo, ampak že to, da sem bil zdravim pri tolkih letih, v bistvu jaz pri 32-ih sem bil poklican, 32-33 sem bil star, ko sem bil poklican za reprezentanco, mislim, da je že to nek lahko rečem uspeh, oziroma neka nagrada. Zares, če, to kdo te je klical? Kek. In si sedel? Ja, moram reči, da je bila zadnja tekma, smo igrali proti Poljakom na njihovem štadionu, je že nekako bila planirana menjava, da grem, in potem je tudi tam Kurtič dobil rdeč karton, in je nekak potem cela taktika se mogla spremeniti in še v nekaj 5 minut mi je takrat v bistvu Kurta vzel, tako da hvala lepa. Kako si ga mogel kleti po tekmi? ne, nisem. Ampak reči mi, a pa lahko rečeš, da je ta reprezentančni nivo še nivo višje, kot pa je, ne vem, Poljska liga bila. Če lahko rečemo, da je Poljska liga ti bila pač vrh tvoje karijere. Ne? Ja, lahko rečem, iskreno, ker že te prvi treningi, takrat, ko sem prišel zraven, je nekako na višjem nivoju. No. Res tu se vidi, da so fanti, res igrajo za nekatere top klube. Recimo, imaš tukaj Iličiča, imaš in Meulio, imaš, da ne govorimo o javnem oblaku, seveda, ki je pač ekstra klasa, ki je pač nekako, ko ga strelaš na gol, veš, da v bistvu nimaš šans, čim se on malo resno vzame v roke. Tako da in hitrost, in vse skupaj je na nekem višjem nivoju. Moram reči, da je to pač z razlogom. Vsekakor pa lepa izkušnja, pa potrditev tudi, ne? Ja, seveda. No, je malenko zgrenkega priokusa, ker vse ena minuta, dve, ne bi, mislim, da na meni oškodilo, ampak ja, boč je pa še, se še ni konec, le. Se še, kako leto boš še odigral. Res je, bomo videli. Naj ti Bog da zdravja, pa da se drži brez poškodbe naprej, tako si rekel. To predvsem. Ja, res je, hvala ti. Ej, a smo zdaj še kaj pozabili? Smo, nekaj smo še pozabili. Jaz mislim, da, zdaj ne vem, a se še ti spomneš, ko smo se učila skupaj v Šiški, v moji sobi, pa to mislim, da če se to imaš v spominu. Tega se pa ne spomnim. Spomnim se te v Šiški sam, da sem bil pa pri te v sobi, pa ne. Spomnim se sam to, da ko sem jaz prihajal v dijaški dom noter, ne, da je sam ono iz štuka v štuke postajalo bolj tiho, veš, ono, sam to se spomne. Pa en kup bedari, ki ste jih vi počeli. Ne, res ta specifična mene zanimljiva. Res se razpomnim. Povej, kaj je bilo. Bilo je, jaz sem vse to skup z levo roko malo jemal. Pač resno sem jemal treninge in to, kar se pa tega učenja tiče, pač ni mi bilo zanimivo v bistvu. In takrat vem, da sem imel dosti teh popravcev in je bil en dan, ko si ti rekel, lezi, bom pa jaz prišel k tep, pa bom jaz te malo predstavil načine učenja. Pa sma si nalimala na zid, si mi nalimu, koliko si moram dati. Pa to se ne spomniš, ne moram reči. Nisi edini. Ker vas je bilo več, a veš, na koncu. A ja, pa razumem. Tako da, ja. Pa sem vam pa dal ene tri variante, sem nam vedno hotel, pa sem rekel, da izberi si eno, Kati, pa sam set, pa uce, a veš, ima sam. Pa ni delovali. Tako. Sam, da vas ne lovimo, kako pošledih dol. Ni mu šlo, ni bilo to. Ni pa, ne. Ni bilo veselja, ne, bilo je pol prišlo komet. In mi je zbežil Šiške, a ne, sam se ne spršil za njim cele. Tako, res je. Tako da, ja. Ej, to pa res, to pa ne bi se spomnil. Ja, vsem, glej. Oprosti,
Ampak ne, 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 če nas je bilo več, če nas je bilo več, potem da potem čisto. Ja, ja, ja. Pa evo je, v Šiške je to bila ene tri generacije, da vas, pa tudi če sam prvo, pa drugo, tam, ko sem jaz bil, če vas kaj poberem, pa naredimo bi bila ena posebna, posebna oddaja bi bila, ja. Bi bilo, bi bilo smeha, pa vsega voga, ja. Eno obletnico narediti, le. Ja, ok, ej, ful hvala za, za delitev znanja, pa izkušen Nace. Tako si rekel. Zelo prijeten sogovornik, tako da hvala za vse. Mislim, da, da lahko to svoje mentorsko žilico predaješ tudi pol naprej še in svojim otrokom in tudi mlajšim igralcem. Če bo kdo prišel do tebe, pa te vprašal za nasvet. Tako da. Tako. Ful ti, ful ti hvala za tvoj čas. Če te leto s prvaki prije še enkrat. Kamot. Zmenjeno. Odlično. Lej, tudi hvala tudi vama. Hvala za povabilo. No, in, veliko sreče in, in s podcastom in z, z vsem, kar delata. Hvala, da, tudi tebi. Enako. Srečno. Ajde, srečno. Piskamo. Piskamo. Odpiskali smo konec današnje epizode podcasta iz Centra v gol. Igor, Nace in celotna ekipa oddaje se vam iz srca zahvaljujemo za poslušanje in za čas, ki ga priživljate v naši družbi. Brez vas ta oddaja zagotovo ne bi bila to, kar je. Vabimo vas k poslušanju vseh naslednjih oddaj, ki so dostopni na Spotifyju, Deezerju, Google Castu, Apple Podcastu, TuneIn, na YouTube. Lahko pa pobrskate po svoje najljubši aplikaciji oziroma platformi, saj jih sproti še dodajamo. Če so vam oddaje všeč, vas vabimo in prosimo, da nasledite in všečkate, saj s tem pripomorete k še kakovostnejšim vsebinam. In seveda, spremljajte nas še naprej na Facebooku in Instagramu, ki redno objavljamo izseke, novice in napovednike naslednjih gostov. Veseli bomo tudi vseh delitev te in ostalih oddaj in pa vaših komentarjev in povratnih informacij. Hvala vsem za podporo in se slišimo naslednji teden. Do takrat pa uživajte in lep pozdrav vsem.